pomemben znanstveni dosežek Kemijskega inštituta, kjer sta v mednarodni raziskovalni skupini sodelovali tudi doktorica Vesna Hodnik in Teja Lenarčič kot mlada raziskovalka. In ta dosežek utegne v prihodnosti v ospredje zanimanja postaviti tiste agrarne kulture, ki so podvržene nekakšnemu odmiranju rastlinskega tkiva. To je, kot smo slišali na predstavitvi, kmetijstvo res velik problem in letno tudi stroškovno predstavlja velike izgube. Pa najprej o sami raziskavi oziroma skupini proteinov, ki imajo tak toksičen učinek na rastline. Doktorica Hodnik. Tako je. Preučevali smo proteine NLP, ki jih najdemo pri številnih organizmih, ki so povezani z rastlinskimi boleznimi. Torej, nahajajo se ti organizmi, oziroma ti organizmi povzročajo venenje rastlin, razne plesni, gnilobo plodov in še razne druge učinke. In ugotovili smo, kaj je tarča teh proteinov pri sami rastlini. Ne? Kaj je tisti prvi stik, ki je potreben, da protein prepozna tarčno molekulo v rastlini. Ki se pa znajde sploh ta protein? Odkot pride, da gre pa v rastlino? Te proteine organizmi izločajo izven celice, se pravi v okolje, tam pride v stik z rastlino, rastlina ima celično steno, to celično steno ima, mora seveda škodljivec nekak predret, ima posebne mini napravice za to in potem ga dostavi do celične membrane rastlinske celice. In to potem seveda vpliva na rastlino, da v bistvu propade. Tako, v rastlini se potem sproži kaskada različnih dogodkov, ki niso še popolnoma določeni, poznani, ampak je še mnogo poti tukaj nepoznanih. Mi vidimo samo efekt, a ne? In ta je, da list začne veneti, pojavljajo se nekroze na listo, počrneli deli rastline v vene in v končni fazi tudi propade. Se pravi, da tudi lahko potem pride tudi na plod, ne? Se enako dogaja recimo na plodu, ne samo na tem listnatem delu. Tako, ja, tudi na plodovih se vidijo ti efekti, recimo krompir začne gnit, ravno tako paradižnik dobi take črne lise, začne odmerati gniti. Zanimivo pa je, da do zdaj sploh v bistvu tudi ni bilo pojasneno, da do odmiranja rastlinskih celic prihaja zgolj na dvokaličnicah. Teja Lenarčič. Ja, no, sej to je bila tudi, se mi zdi, ena ključnih stvari, ki smo jih pokazali v tem članku. In sicer Vesna je z takimi posebnimi metodami uspela identificirati, katera točno molekula je tista v membranah rastlin dvokaličnic, ki je drugačna kot pri membranah v enokaličnicah. Kakšna pa je razlika med dvokaličnico in enokaličnico in katere, ja, recimo, kulture bi sodile recimo v eno in drugo vrsto? To boš ti naštela kulture. V takem biokemijskem, ne, na biokemijskem nivoju je razlika ta, da so pri enokaličnicah mogoče ti lipidi tarčni bolj kompleksni, imajo večje število sladkornih enot na tej isti osnovi kot pri dvokaličnicah. Pri dvokaličnicah je pač neka omejena oblika, pri enokaličnicah je pa ta večja. In zdaj na podlagi dimenzij proteina in dimenzij tega sladkornega dela tarčnega lipida pri dvokaličnicah smo sklepali na to, da je to tisto ključno, kar pogojuje toksičnost teh proteinov. Kako ste pa prišli na misel v bistvu, da ste začeli to proučevati? No, to se je pa začel z leta 2009, namreč naš vodja Gregor, mislim vodja raziskave, Gregor Anderluh, se je dolgo časa ukvarjal z aktinoporini, to so citolitični proteini, ki jih izločajo morske vetrnice zaradi namena obrambe, plenilstva in tako naprej. No in leta 2009 je ta sodelujoča skupina iz Nemčije ugotovila, kakšna je zgradba teh proteinov, ki napadajo rastline. In so ugotovili, da so te
proteini, ki napadajo rastline, zelo podobni tem, ki jih je Gregor raziskoval, tem citolitičnim proteinom iz morskih veternic. In takrat zaradi te podobnosti v zgradbah se je v bistvu predvideval tudi podoben način delovanja. In takrat se je nemška skupina povezala z našo. Tako da tam vse izhaja. Ja, rekli smo, da bomo še na nek način povedali, a ne? Pojasnili razliko med enokaličnicami in dvokaličnicami. Ja, pač enokaličnice so trave, kot pa potem recimo žita, koruza, pšenica. Tudi ena izjema je, mislim, tudi orhideje. Medtem kot dvokaličnice so pa vse preostalo. Krompir, tobak, drevesne vrste, paradižnik, soja tudi, ja, vse te. Soja je pomembna zaradi prehranskih. Ja, tako. In pa ugotovili so že kmalo potem, ko so identificirali prvega predstavnika iz te družine proteinov, da ti proteini delajo škodo samo na dvokaličnicah, ne pa na enokaličnicah. In zanimivo je bilo, a ne, zdaj ugotoviti, zakaj je temu tako. Ker do zdaj ni bilo znano, pa so ti proteini bili vpisani že 20-25 let nazaj. No, besedilo, ne, ki ste ga poslali za javnost, se je tudi znašla vinska trta, ki je na nek način presenetljivo, a ne, nekako pritegnila pozornost, kaj je to, a je to dvokaličnica, enokaličnica, tu ljudje nekako ne vemo, ne, mislim, kam postaviti to. Vemo pa seveda, da se vinska trta ima kup nekih bolezni, a ne. Pa me zanima, a ne, lahko to pojasnite nekoliko, kaj je zdaj s to vinsko trto? Ta vinska trta, v resnici ne vemo čisto dobro, kje se je, zakaj se je pojavila. No. Kolikor je meni znano, sodi med dvokaličnice. Zdaj, ni pa nujno, a ne, da ti proteini so bili najdeni pri vseh dvokaličnicah. A ne. Rastline imajo mnogo, mnogo bolezni. Mnogo različnih rastlinskih škodljivcev in ti rastlinski škodljivci imajo različne tako imenovane efektorske molekule, se pravi neko orožje, s katerim delujejo proti rastlini. A ne? In teh orožij je zelo veliko, eni so proteini NLP. Tako da ni mi pa znano točno, kateri proteini so odgovorni za bolezni, ki jih najdemo na vinski trti. Se pravi, v tem primeru mi izločimo vinsko trto, a ne? Ampak ta protein NLP ste pa vi raziskovali, a ne? Ja, protein smo pa poskusali čim bolj biokemijsko in biofizikalno. Zakaj ravno tega, ne? Se boste kdaj lotili tudi recimo ostalih? Ja, zdaj na tem je bilo že veliko narejenega in kadar imaš neko dobro osnovo, je v bistvu fajn na tej nadaljevati, a ne, nadgraditi znanje. Je pa sigurno, treba povedati, no, da obstajajo tudi netoksični predstavniki teh proteinov, katerih vloga še ni poznana. Zdaj, zakaj ti patogeni organizmi tudi netoksične proteine proizvajajo, pač še ni znano. In če so netoksični, ti seveda nimajo nobenega učinka? Nimajo učinka tako direktnega, da bi povzročali nekrozo celic, vsem pa so rastline razvijajo imunski odziv proti njim, tudi netoksičnim. Tako kot človek, recimo, na kakšnost. Ja, recimo, ampak ni čisto jasno, zakaj. Ne? Mogoče tudi so kakšne poti, kaskada poti znotraj rastlin, ki jih mogoče tisti organizmi potrebujejo, pa namesto da poškodujejo, ne, sam vzamejo kakšna druga hranila, ki so kot odgovor pač na ta patogen organizem. Kot kaže se s tem raziskovanjem, ki se najbrž utegne še naprej raziskovati, mislim razvijati, ne, ste odprli celo polje recimo nekega sodelovanja s to fitofarmacevtsko industrijo. Ne. Koliko je to recimo postalo, mislim, pozorna recimo ta na te vaše raziskave, to polje fitofarmacevtske industrije? Ja, nismo še omenjali, da smo razvijali tudi inhibitorje za te proteine in podali tudi patentno prijavo na Evropskem patentnem uradu in ko smo to storili, nas je res kontaktiralo eno večje podjetje, ki proizvaja različne sredstva in želijo testirati te spojine. Ne.
Se pravi, so toliko zanimivi te proteini in pa te naše spojine, da so zbudilo zanimanje farmacevtskih podjetij. Pa utegne recimo to potem biti učinkovito. Nekaj prej smo rekli, da je velik strošek, recimo tudi milijardni strošek recimo na teh kulturah se letno zgodi, ne? Zaradi tega odmeranja celičnega. Ne? Ja, naši pač te začetni preliminarni poskusi kažejo, da utegnejo biti učinkovite in uporabne nekoč v prihodnosti. Seveda pa je potrebno še en kup optimizacije samih spojin, testiranja raznih učinkov teh spojin. Tako. Kako ste rekli? Na okolje. Ne? Niso, treba pogledati, da ni efekt na ekosistem. Ne, teh ja, to pa je seveda ja, ekologija zelo občutljiva ja, na to. Ja, to je tako kot zdravilo za človeka. Ne, je tle zelo podobno. Treba vse testirati. A recimo, mislim, ta spoznanja, ne? Prej ste rekli, ne, da ste recimo že delno nekaj odkrili leta 2009, ne? Zdaj ponovno ste, se pravi, da se raziskave nadaljujejo. Kaj recimo bi vnaprej recimo bilo potrebno še raziskovati in koliko se boste seveda sploh lotili tega? Ja, glede na to, da je podoben način vezave teh obeh proteinov in aktinoporinov iz morskih veternic in teh proteinov NLP iz raznih fitopatogenih mikroorganizmov, ni nujno, da tudi efekt, ki ga naredijo na membrani, da je enak. Ne? Tako da zdaj, kakšen točno efekt je, torej ali se naredi pora ali na kakšen način poškodujejo te proteine membrano, ne? To še ne vemo in to bo zdaj v bistvu tisto, kar je v planu v prihodnjih letih, da pokažemo nek. Ampak to potem tudi vpliva recimo na izdelek, recimo, ki ga bi te farmacevtska industrija recimo za, ne vem, škropiva ali kaj takega. Ja, no zdaj mi pač preprečimo ta stik z membrano, ne, to je dovolj za fitofarmacevtsko industrijo. Zdaj nas pa zanima čistko biološko, z biološkega vidika, ne, iz biokemijskega, kaj se dejansko zgodi tako. No, ampak najbrž tu potem lahko odpre še še naprej, ja. Kakšnih drugih recimo učinkov, ja. Ker če že govorimo o tem, da recimo te bazične raziskave treba vedno bolj tudi približati aplikativnimi, pa seveda neki koristi, ne, v tem. Ne. Celotno študijo ste objavili tudi v res prestižni reviji Science, ki pa ima zelo stroga merila pri objavi. Tako je, v resnici noben od nas še ni objavil tej reviji do sedaj, tako da je to res pač dosežek za našo skupino. Ja, mislim, ni pa zdaj, kako bi rekla, no, mislim, čist prav vsakega prispevka, ne, mislim, ali pa raziskave, poročila, ne, ne jemljajo v... Ne, menda je pač ta odstotek sprejetih člankov 7%, tako da je precej člankov zavrznenih, ampak pač očitno smo mi naredili dobro delo, študirali zanimivo tematiko in pač z vsemi rezultati prepričali urednika revije, da je pač uvrstil članek v revijo. Je pa raziskava potekala interdisciplinarno, to je velika skupina, mislim, da 25 vas je bilo, ne? Kdo vse, mislim, katera recimo države ali pa skupine so sodelovale? Če odštejemo to, kar ste že rekli, a ne, da ste z... Ja. Torej, glavni sta bili skupina iz Nemčije in naša skupina tle iz Ljubljane. Zdaj, že mi smo malo tako interdisciplinarni med sabo, ne, torej Vesna se bolj ukvarja s temi interakcijami, z lipidi, jaz recimo bolj s tem proteinskim delom. Tisti raziskovalci iz Nemčije se ukvarjajo bolj z rastlinsko biologijo, recimo, ker mi tle pri nas nimamo dovolj znanja. Smo pa recimo zato, da je raziskava
taka celotna, ne, kako bi rekel, izpopolnjena, smo tudi določenim drugim strokovnjakom dajali kakšne naloge. Ne. Zato se je na koncu v bistvu tudi veliko število raziskovalcev nabralo na članku. Ne. Ampak poglavitni sta bili pa dve skupini. To se pravi, vaša pa? Naša pa od tiste nemške študije. Ne. Z njimi ste tudi skupaj prijavili to, kar ste vi rekli, ne, na patentnem uradu. Tako. Se pravi, Kemijski inštitut Univerza v Ljubljani, ne, pa pa Univerza v Tübingenu, tako. Ja. Tako. Kako ste iskali to sodelovanje, ne? Recimo skupino, kjer, ali so oni vas našli? Mislim, gre za to, da na nek način poveste, a ne, mislim, kako recimo pristopiti ali pa najti neko skupino, ki potem en skupen problem rešuje, to interdisciplinarno. Ja, kako se najdemo, pač na različne načine. Ne? Se pravi, nemška skupina je nas najdla na podlagi naših prejšnjih objav, tako kot je že te omenila, na podlagi objavljene zgradbe aktinoporinov. Potem se pa stiki navezujejo na raznih konferencah, recimo, to so zelo take točke, kjer nekdo predstavi svoje delo in naveže že z njim stik. Nekatere sodelave so že odprej, ne vem, z skupino iz Japonske, iz Tokija, iz inštituta Riken, že nekaj časa sodelujemo. Tako zelo različno. No. Predvsem glede na objave, ki jih imaš, pa glede na razne prispevke na konferencah, bi rekla, no, da tam je mogoče še lažje nekako navezati stik z nekom, ki ga pač vidiš v živo. Ne. Te, kako se vi počutite, recimo, v taki interdisciplinarni, zelo veliki skupini, kot mlada raziskovalka tik pred doktoratom, bomo rekli, ne? Ja, meni je čisto ok. Ne, sigurno, no, je fajn, da se ne držiš samo tistega svojega dela, ampak da se spoznavaš tudi z drugimi vejami, no, te znanosti, recimo. No. Tako da mi je fajn, da lahko tudi daj njuke vprašam in obratno, ne, tako. Je pa to seveda tudi neko priznanje za Kemijski inštitut sam, a ne, ki res se zadnja leta postaja v recimo teh mednarodnih okoljih vedno bolj uveljavljen. Za mladega raziskovalca pa, kot pravi, je to nek open gate. Ne, za... Ja, sigurno tak članek je, mislim, nekaj, kar si vsak lahko samo želi. No. Pa tudi za naprej je dobra referenca, tudi za vlaganje projektov, ne, tako kot smo se pregovarjali, je to super. Ne, torej, to pomeni, da Kemijski inštitut v sodelovanju z biotehniško fakulteto in z drugimi dobro dela. In to je pohvala, ne, pač tak članek. To se ceni. Glede na to, da boste ravno kar doktorica znanosti, samo vprašanje, kaj vi menite o tem, da mladi odhajajo ven? Ne? Ja, žalostno je. Ne, mislim, jaz bi tudi z veseljem ostala tle v Sloveniji. Sam ni prostora v bistvu za, ne, nas doktorante. Če nimaš res nekje take zagotovljene službe po nekem ključu, je zelo težko. No. No, mislim, ko se pogovarjate z vašimi kolegi, ne, mislim, o tem se dosti govori, ne, tudi razmišlja, ne, kako bi na nek način država kot taka, ne, mislim, poskrbila za to, da bi mladi ljudje perspektivni. Ja, zaenkrat se mi zdi, no, da je to še zelo povoji, da bi se za nas malo bolj poskrbili. No. Kakor jaz svoje prijatelje iz znanstvenih krogov, se mi zdi, da vsi smo bolj tako, no, malo poklapani in da vsi iščemo mogoče kje bolj v tujini.